Vozilo, ki ga lastnik pusti pri nas, bo z Excelovim programom estetske prenove za naslednjega kupca kot novo. Mi ga prenovimo v nov sijaj v zadovoljstvo novega kupca. Prevzem rabljenega vozila lastniku ne vzame veliko časa. Takoj po predaji vozila ugotovimo njegove tehnične lastnosti oziroma pomanjkljivosti ter jih vstavimo v diagnostiko. Dosje diagnostike vsebuje vse podatke o tehničnih pomanjkljivostih, ki smo jih ugotovili po predaji vozila. Zaščitimo volan, menjalno ročico in voznikov sedež. Pregled rabljenega vozila zaključimo s kontrolo podvozja in izpušnega sistema. Vse ugotovljene podatke vnesemo v diagnostiko, ki jo predamo naslednji fazi obdelave. Nato je rabljeno vozilo pripravljeno za naslednjo fazo obdelave – mokro pranje. Iz rabljenega vozila odstranimo vse nepotrebne stvari. Paziti moramo, da v dosje shranimo listek z motorja, ki vsebuje pomembne tehnične podatke o vozilu. Očistimo pepelnik, predale. Odstranimo smeti. Pri pripravi smo ugotovili, da rabljeno vozilo nima dvigalke. Zabeležimo in jo na koncu vstavimo k rezervnemu kolesu. Odstranimo vse nalepke. Avtomobil ponovno zapremo ter ga s proizvodom 10, odstranjevalcem smol, zaščitimo na ustreznih delih. Zaupanje vračamo po delčkih, delčki pa sestavljajo celoto. Mi vračamo zaupanje v celoti. Na vsa 4 platišča koles nanesemo čistilo, na kar sledi notranja stran pokrova in platišča.
Površine obdelujemo s trdim čopičem, zunanje pa s poštenim delom. Danes bi enostavno dejali profesionalno. Biorazmaščevalec za motor nanašamo na površino hladnega motorja in na spodnji del pokrova ter zaupamo razmaščevalcu, da sam opravi svoje delo do konca pranja. Podobno naredimo tudi z zunanjo površino avtomobila. Z Venturi razprševalcem nanašamo koncentriran razmaščevalec bioproizvod številka 22, od spodaj navzgor vse do strehe avtomobila. Sledi izpiranje površine avtomobila. Začnemo od spodaj navzgor. Najprej koloteki, nato ostali deli in celotna površina avtomobila. Peremo vse motorje, ki jih priporoča proizvajalec.
Električne dele motorja osušimo s suhim zračnim curkom. Z njim moramo delati v rokavicah. Zasluži si vso pozornost. Vozilo prestavimo v prostor za suhi del priprave. V suhi pripravi najprej posesamo ali izpihamo tiste površine, kjer se zadržuje trdovraten prah, še v predalih se ga najde. Najlažje se uleže na talne preproge. V pepelniku je tako ali tako. Občutljive prezračevalne mrežice skrtačimo z mehkim čopičem. Prah se skrije pod sedeže, poln ga je prtljažni prostor, še k rezervnemu kolesu se zateče. Mi ga vidimo povsod, za nami ostaja samo čista sled. To čistilo odstrani vsako sled prašne preteklosti z bakterijami vred, s preprog, plastičnih delov, z armaturne plošče, sedežev, stalnih oblog. Ni ga kotička, kamor ne bi odločno posegli. S krtačenjem dodamo površini prepričljivo čistočo.
Sredstvo za obnovo notranje plastike razpršimo na opojno brisačo in ga enakomerno nanašamo na vse suhe in čiste plastične površine. Izognemo se steklu, obroču volana, števcu, ekranu s tekočimi kristali, zavorni in prestavni ročici, pedalom, tam pač ni potreben. Zunanji sijaj zleze vozilu pod kožo. Zunanjost vozila, ki ima več kot 60 tisoč prevoženih kilometrov, premažemo s polirno pasto, ki ima velik brusni učinek, s proizvodom številka 40. Pasto nanesemo na disk peno rumene barve in enakomerno loščimo lakirano površino. S pnevmatskim strojčkom začnemo na strehi, zdrsnemo na levi bok vozila, nato se spustimo po desnem boku, ustavimo se pri pokrovu prtljažnika in se nato postavimo na sprednjo stran, iz oči v oči s pokrovom motorja in celim avtomobilom. Ampak to še ni vse. Sledi še fino poliranje, sicer samo za vozila, ki so bila grobo loščena, pa tudi za novejša vozila. Naš proizvod namreč obnavlja poškodovana mesta, nežna nitkasta krpa pa ozdravi vse ranjene lakirne površine, strehe, levega in desnega boka, pokrova prtljažnika. Če pa priporočenih proizvodov nimate pri roki, je priporočljiva polminutna uporaba impregnirane krpice. Tudi ona je vredna zaupanja naše delavnice in kupca. Končno sledi končna obdelava, zaščita srca avtomobila, njegovega motorja. Zato poskrbi proizvod številka 50, vosek za zaščito motorja, z diskretne razdalje 25 do 30 cm. Zadostuje tanek sloj voska s 3 strani, na seveda suh in čist motor. To je res poglavje z zaupanjem v srcu.
Tlačni razpršilec in proizvod številka 52, sredstvo za obnavljanje gum, pomladita zunanje gumijaste dele in tudi vse druge gumijaste dele, pri vratih, oknih, zračnem deflektorju, tu si pomagamo z vpojno gumo. Obnovo zunanjih plastičnih delov zagotavlja učinek proizvoda številka 53, ki pa ne prenese vročine, ne segrete površine, ne sonca. Ima namreč miren značaj. Avtomobilska stekla so zrkla naših oči. Okno je naše zunanje, podaljšano oko. Pogled mora biti jasen, steklo čisto. Človek mora vedeti 3 stvari: od kod prihaja, kdo je in kam gre. V vozilu mu jasne odgovore nudi čisto steklo. Le skozi pošteno, čisto delo pridemo do zaupanja. Na koncu se je potrdila ugotovitev vodje prodaje, ki je s pomočjo diagnostike izračunal potreben čas za kakovostno pripravo rabljenega vozila. V našem primeru je znašal 3,2 ure. Rabljeno vozilo je kot novo, pripravljeno na novega kupca. V zadovoljstvo, kajti novi kupec že prihaja. Poln je upanja, da bo njegovo vozilo tehnično brezhibno, estetsko privlačno, da bosta oba žela priznanja prijateljev in znancev. Da bo dobro opravljeno delo slišati v 9. mesto, 9. vas.